Moje ime je Žan Nekrep in v zadnjih 6 mesecih sem predaval in organiziral predavanja za vsaj 500 podjetnikov iz vse Slovenije. 18. junij pa je prav poseben dan, saj gre za prvo javno predavanje Slovenca Tadeja Prešerna, ki vsak mesec proda vsaj 15.000 izdelkov na Amazonu. Tadej Prešeren je sposoben v enem dnevu, v posebnih nakupovalnih dneh v Ameriki, narediti tudi 100.000 evrov prometa na dan. Poleg Tadeja Prešerna pa bom predaval tudi sam o taktikah, strategijah prodaje izdelkov na ameriškem Amazonu, kako nam je uspelo hitro razprodati vso zalogo. Tretji predavatelj pa je Davor Sivko. Davor Sivko pa je mojster prodaje izdelkov na nemškem Amazonu. 5. aprila je bila namreč objava v slovenskih medijih, da bodo tudi slovenska podjetja od julija 2019 dalje imela možnost prodaje izdelkov na Amazonu Europe. Torej, do sedaj ste lahko preko slovenskega podjetja prodajali na ameriškem, mehiškem, kanadskem trgu, od sedaj naprej pa tudi na evropskem tržišču. Prijavite se in se vidimo 18. junija na prvem javnem predavanju Slovenca Tadeja Prešerna, ki mesečno proda vsaj 15.000 izdelkov na Amazonu. Se vidimo.